v čast vinu in domovini. Čast vinu in domovini. Tako so predsedniku države podelili najvišji naziv združenja. Ta je med drugim izpostavil, da je Zdravljica verjetno edina himna na svetu, ki ima v svojem jedru vino. In je tudi na ta način, s to simbolično gesto in s tem izrazom večne privrženosti, izpovedala svojo kulturo vina in svoje razumevanje pomena kulture za našo usodo. Sicer pa je ob tej priložnosti 18 vitezov vina napredovalo v višje redove. Med viteze pripravnike pa so sprejeli 4 nove člane. Član lahko postane nekdo samo na povabilo članov reda, ki ga pač nekako ocenimo, da bi bil primeren, da bi lahko bil naš član in da bi karkoli lahko doprinesel k delovanju in pa poslanstvu našega reda. Težko je zavrniti takšno povabilo. To mi je izredno čast in priznanje, da je moje dosedanje delo upaženo in tudi spoštovano. Zato sem se tudi odločil, da pač se temu povabilo tudi odzovem. Vitezi vina so sicer ljubitelji slovenskega vina, ki spoštujejo našo bogato tradicijo na področju vinogradništva in vinarstva ter si prizadevajo za dvig vinske kulture. Delujejo tudi na promociji slovenskih vin in gojijo domoljubje.